Prosta san je kot zdravilo sila enostavno za jemanje. Ena kapsula dnevno zadošča za vse učinke, kot smo jih tudi že opisali. Dejansko pa je jemanje pomembno, da je dovolj dolgo, običajno 3 do 4 tedne, zato da so prvi učinki lepo zaznavni. Potem pa nadaljujemo in ustrajamo. Običajno jemanje, rečemo eno terapevtsko okno, ali kot običajno v Sloveniji rečemo ena terapevtska kura, je vsaj 3 do 6 mesecev. Če so težave s prostato že nekoliko dlje časa prisotne, zmirne, jih poznamo, ni predvidena operacija in podobno, skratka nimamo nekih resnih zapletov ali nevarnosti za zaplete, takrat pa prostasan lahko jemljamo tudi znatno dlje. Skratka, takrat govorimo pa o vzdrževalni večletni terapiji in učinki katere smo lepo pokazali tudi v uroloških raziskavah, tako v tujini kot v Sloveniji, kjer vidimo, da vztrajno jemanje prostasana dejansko upočasni napredovanje takih težav in to je tudi pravzaprav tisto, kar želimo pri taki terapiji, ki je za moške praviloma taka, da jih lepo prenašajo, tudi doseči. Skratka, vztrajnost jemanja naj bo glede naše potrebe dovolj dolga. Farmedika, vaš partner pri zdravju.